Tako, pozdravljeni nazaj, še enkrat v oddaji Report. Govorimo torej o volni, natančneje o predelavi, pravzaprav o podjetju Soven, delovanja podjetja, ki poteka že 18. leto zapored. Z mano je direktorica in lastnica, gospa Marija Srblin. Gospa Marija, veliko sva že povedali, ampak jaz verjamem, da še veliko tega imate, da lahko še marsikaj združile, bova še nekaj, kar je pravzaprav za naše gledalce pomembno. Mogoče zanimiva zadeva je zdaj to vaše postenje. Ne samo, da vi postite, tudi učite druge, kako se to dela. Ja, postenje je pravzaprav en kreativni postopek, ki ni čisto tipično tekstilni, je namreč en skup enih dejavnikov, ki v zadnjih letih izredno dobro, pravzaprav, ki je v zadnjih letih tudi zelo zaželen v vseh šolah, ne samo srednjih in višjih in visokih, ampak tudi v osnovnih. No in plstenje je pravzaprav postopek, kjer volno oblikujemo z vodo in z milom in je možno in strojno in ročno. Zdaj, mi smo v osnovi se želeli nekako začeti z ročnim plstenjem in posledično je nastal tudi ta učni center za deficitarne poklice in učenje, to, kar ste ravno omenila, vendar nam je kazalo, da na to, da bo potrebno tudi uvesti strojno polstenje, to pa pomeni izdelavo strojnega filca za oblačenje, za tapetništvo in za gradbeništvo. No in če mogoče, ker ste me ravno vprašala o tem polstenju, ki ga mi učimo v šolah, ja, pred parimi leti smo ustanovili en učni center za deficitarne poklice z namenom, da bomo izobrazili kader, ki bi ga mi potrebovali v proizvodnji. Namreč večina teh šol ima minimalne vpise. Tisti, ki eventualno le pridejo do srednje šolske ali visokošolske ali pa univerzitetne izobrazbe na tekstilni ravni, potem se nekje kar zgubijo, najraje v kakšnem oblikovanju in podobno. In nam je seveda tega kadra konstantno primanjkovalo in smo torej ustanovili ta učni center, kjer smo želeli učiti tkanje, predenje, pletenje in tako naprej. Vendar je od takrat v svetu, v vse te ekošole prehajalo ravno polstenje in prilagodili smo se izzivu in tako zdaj imamo pravo delavnico, se pravi en pravi učni poligon, kjer to ustvarjanje poučujemo. Gremo seveda tudi na šole, tudi v razna društva po Sloveniji, vendar skoraj da vsi, ki pridejo k nam, povedo, da je boljše, da pridejo glede na to, da si pri nas seznanijo vse od umazane volne pa do osnovnega materiala za polstenje, to je te mikanke, a ne. In kako pa poteka pravzaprav to polstanje? Najprej je treba imeti mikano volno. Mikana volna To je je ta, v ja. bistvu tale, a ne. Potem gre za polaganje teh mikanih vlaken v določeni smeri. Seveda, ta vlakna se morajo odpreti in takrat mora priti zraven milo in pa voda. In z krožnimi gibi dosežemo to, da se ta vlakna čim bolj odpirajo in seveda med sabo povezujejo. In ko se enkrat toliko povežejo, da že začutimo, da nastaja blago, potem je še samo faza fiksiranja in na koncu sušenja. In ko je enkrat tako polsteno blago posušeno, potem drži kompaktno. To je v pravem pomenu besede, je to volneno blago. In recimo produkti, nekaj ste jih prinesli zraven, ti copati so recimo Ja, spusteni copati. tako. Te copate delamo kar seveda v okviru dejavnosti. To so produkt naše sodelavke Darinke, to, kar sem ravno prinesla danes s sabo. Mislim, da so tudi stranke mnenja, da so vsakikrat bolj izvirni, lepši, bolj dodelani. No, naredimo eventuelno lahko tudi natikače, ni potrebno, samo da so kot gležnarji.
Taki copati so zelo fajn za tiste, ki imajo boleče noge, pekoče noge, ki običajno ne želijo nositi copatov in, in ker so seveda zelo lahki. Tudi vzdrževanje je enostavno, jih lahko pri nižji temperaturi tudi stroje operemo. Ravno zdaj smo dodelali tudi podplate, tako da tudi tu ne predstavlja nobenih težav, niso polski. Delate tudi za otroke? Ja, točne copate? Tudi za otroke delamo, predvsem še za tiste malčke, ki ne želijo imeti niti nogavic, niti copatov, ker to je le toliko lahko, da jim prijetno stoji na nogi. Naredimo pa seveda še lahko tudi kake druge izdelke, ne samo polstene copate, tudi kakšen klobuk, torbo, sabo sem prinesla tudi nekaj polstenih mil, ki so na eni strani zelo aktualna za kakšno osebno ali pa poslovno darilo, na drugi strani pa zelo uporabna stvar, namreč tako milo je za peeling zelo v redu, za mehča kožo, na umivalniku ne pušča sledi, pa še estetsko je. Torej, še razen tega smo rekli mila, copati, klobuki, torbice. Ja, seveda vedno interesente, ki se želijo naučiti polstenja, najprej naučimo izdelati kakšno gladko površino. To je, se reče v bistvu ali blago, ali sliko, ali podobno. Na to morda kakšno kroglico, da si lahko kasneje naredijo tudi kakšen nakit. Eventuelno etui za mobilni telefon. Tam se dobijo osnove. Zato tudi polstenje delimo na začetni tečaj polstenja in nadaljevalni. V začetnem torej vse tisto, kar sva rekla, gladka slika, mogoče kakšna kroglica in podobno, ko pa že obvladajo te osnove suhega in mokrega, ne, ker obstaja tudi suho polstenje, to, kar sva midve zdaj rekla, je mokro polstenje, no in potem pa že malo zahtevnejše, pa so seveda copati, ker taki copati nastajajo lahko 8 ur, pri nas zdaj imamo že te tehniko, ko nastanejo nekaj prej, ne, ampak načeloma pa tisti, ki nekje so bolj v fazah začetnega polstenja, rabijo kar 8 ur, da to naredijo. Pa so te delavnice polstenja namenjene, torej širši javnosti, čisto vsakemu, ki to želi, pride in se lahko nauči? Zdaj, naše podjetje je že nekaj let, glede na to, da smo po naših vedenjih pač eno redkih takih podjetij v Evropi, smo tudi proizvodno odprli za javnost. Žal ne moremo tako, da bi lahko sprejemali kar 2-3 interesente za ogled in potem tudi za delavnico, pač pa je takoj kake skupina 20-ih ali več lahko pridejo in jim najprej pokažemo vse postopke predelave volne in potem delavnica. Vendar že v lanskem letu in tudi v letošnjem letu imamo razpisane mesečne delavnice, tam pa lahko se prijavi seveda kdorkoli želi, tudi nekdo, ki nima čisto nobene osnove o polstenju ali pa o tekstilu, čeprav mi ugotavljamo, da malo kreativne sposobnosti in želje pa mora imeti. Kakšen je pa odziv? Prihajajo ljudje? Zelo, je želja? Ja, zelo. Predvsem smo veseli, da so to taki, ki potem polstenje jemljajo kot ali kot en del svoje neke dodatne dejavnosti. Zgodilo se nam pa je, da imamo že kar nekaj takih obiskovalcev naših usposabljanj za ta poklic, ne, ki pa potem opravljajo to kot svojo ali obrt, kot odprejo tudi SP ali kaj podobnega. Da pa se ne ostavljava samo pri polstenju, ste že omenili danes, pa sem povedala, da bomo malce kasneje o tem, torej o biovolneni izolaciji. Kaj pa zdaj to pomeni? Aha, ja, že kar nekaj let smo v podjetju Soven iskali ene specializirane produkte, kjer bi lahko na eni strani porabili malo slabše kakovosti volne, katerih je v Sloveniji še kar nekaj, na drugi strani pa bi zadostili morda tistim interesentom, ki gradijo vse bolj naravno, ekološko in so do zdaj oziroma do lanskega leta tako rekoč morali kar v tujino po to izolacijo. No in tako smo torej prišli do biovolnene izolacije.
Narejena je popolnoma iz naravne ovčje volne, brez vsakršnih lepil, to je samo postopek iglanja. Srečo imamo, da smo končno lahko tudi sicer ne nove, ampak v lanskem letu nabavili primerne iglarje. To so v bistvu stroji, ki so nujno potrebni za ta postopek. V prvih letih smo si morali pomagati z tujim partnerjem, da smo lahko en del procesa opravili, no zdaj pa to lahko delamo že tudi sami. No, to je pač izolacija, ki je primerna za vse vrste gradenj. Ni potrebno, da samo lesena, čeprav najbolj nekako se je poslužujejo tisti, ki delajo kombinacijo les in druge klasične vrste gradenj. Primerna je za ali za obnove ali za novo gradnje. Posebnost je pa v tem, da ima vsaj za 20-30% boljše izolacijske sposobnosti, toplotne in zvočne, kot kakšna druga izolacija, in to pomeni, da jo lahko investitorji dajo dosti manj in bodo dosegli vse parametre, ki so potrebni za ekološko varčno gradnjo. No, naša izolacija iz ovčje volne spada tudi med izolacijski material, za katerega se dobi tudi subvencija iz strani ekosklada. Sicer to investitorji urejajo sami, vendar nas na ekoskladu praktično zdaj že poznajo tudi in vse te naše karakteristike in že tudi naš certifikat, ki smo ga ravno letos pridobili, tako da nas avtomatsko uvrstijo in ni potrebno nobeno dokazovanje, kakor je pri marsikateri drugi izolaciji. Gospa Marija, boste povedali kaj več o tem certifikatu? Ja, to je pač ena stvar, ki smo si ga v podjetju Soven zelo želeli že mnogo let in zaradi katerega smo tudi že nekaj let morali pošteno varčevati, namreč ta zadeva kar veliko stane, vendar smo se nekako odločili, da hočemo to stvar certificirati. To je evropsko tehnično soglasje, ki trenutno ETA, ki je trenutno pač najvišji certifikat za kakovost v Evropi, tudi ker pa gre na preverjanje po celem svetu, na vse inštitucije, ki delajo, ki skrbijo za gradbeništvo, pomeni, da kamorkoli v svetu zdaj prodamo naš produkt, se lahko po kakovosti predstavimo samo z tem certifikatom, ni potrebnih dodatnih drugih analiz in pa predvsem analiz. To gre za, izdelal ga nam je torej ZAK, to je Zavod za gradbeništvo Slovenije. Gre pa za množico enih analiz, ki so bile narejene ali pri nas v podjetju ali pa na tujih zunanjih inštitucijah in na osnovi katerega tudi upamo, da bomo lahko v prihodnosti sodelovali z večjimi gradbenimi podjetji po svetu, ki seveda delajo ekološko varčne hiše. Zdaj, za individualne graditelje je to seveda tudi zelo pomembno, vendar obveza nekako ni za vse te, za ta podjetja, ki pa gradijo ekološko varčne hiše, pa je to pravzaprav osnova. In si štejete velik ponos. Ja, moram reči, da res, ja. 18 let sva povedale, ni hec, polnoletni ste postali. Ja. In to boste tudi obeležili. Kako, gospa Marija? Ja, res je, da imamo mi že kar nekaj let dan odprtih vrat, vendar smo pa letos, ko imamo ravno 18. obletnico, si nekako zadali nalogo, da bomo to, namreč 18 let smo bili stari že meseca marca, ampak nismo takrat nič praznovali, bomo pa zdaj ob tem dnevu malo več, torej to se bo zgodilo 18. maja. Dogajanje bo kar cel dan, predvsem od 9 do poldan pa do 5 popoldan. Najbolj pomembno bo morda to, da bodo vodeni ogledi vseh postopkov predelave volne in to vsako polno uro, absolutno vse brezplačno. Vmes bodo tudi vsako polno uro delavnice polstenja, začetne in nadaljevalne. Za začetne se sploh ni potrebno prijavljati, zato ker bomo imeli kar dovolj mentorjev. Prej, da nisem omenila, da imamo
imamo mi 7 verificiranih mentorjev, tudi delavnice imamo vse verificirane, se pravi proizvodne prostore, tako da lahko opravljamo 7 različnih predstavitev v našem podjetju in to bomo tudi zdaj naredili. No in za nadaljevalne delavnice polstenja pa se je priporočljivo malo prijaviti, glede na to, da je že zdaj zelo veliko popraševanje. No, posebnost na ta dan bo tudi to, da bomo postavili jurto. Jurta je v bistvu volnena hiša, eni bi rekli mongolska hiša. Supam, da bodo mogoče lahko naši malo to približali, se pravi ta. Ja, ta šotor, tako, temu rekli, ja, ne? To je takšen šotor, ki je v sredini je lesa, ne, lesena konstrukcija. Imeli smo ga postavljenega že lani na drugem festivalu, mednarodnem festivalu polstenja in zdaj smo videli, da interes vedno bolj raste in bomo zdaj ob tej priliki spet. No, okrog je pa torej, če sva rekli, da je noter les, okrog je pa torej volneni filc, tudi ta filc mi delamo zdaj sami. Jurta je lahko poletna ali zimska verzija, mi pač postavimo oziroma imamo poletno verzijo, čeprav je možno, da se zimska tudi izvede. In v Sloveniji je takih jurt že kar postavljenih okrog 20, zdaj naših konkretno, prav iz slovenske volne, mislim, da je njih 5-6, in mnogo je takih ljudi, ki bi si to rado ogledali, ampak žal mi celo leto tega skoraj, da ne moremo imeti postavljenega, niti nimamo prostora, no zdaj pa bo to možno. No, druga stvar, ki pa bo še tudi na ta isti dan, bo pa predstavitev vgradnje biovolnene izolacije. To, kar sva prej govorile, namreč vgradnja izolacija je zelo enostavna, hitra. Mi imamo tudi naše proizvodne prostore, ki smo jih predlani odprli na novo, tudi izolirane vse z to izolacijo, našo biovolneno izolacijo Soven, vendar ljudje ne morejo videti, kako smo sploh to naredili. In zdaj smo nekako rekli, da bomo en prostor od začetka do konca speljali na tak način, da tisti, ki si bodo želeli ogledati, lahko med 11. in pa 3. uro popoldan pridejo in bodo to lahko živo videli. Dogajalo se bo sicer od 9. pa vse do 5. ure popoldan. Ja. Pripravljate tudi presenečenje. Ja, tudi. To potem ne bova nič, ker je presenečenje. Morda lahko samo to poveva še, da bo isti dan v naših prostorih, oziroma bi rekli temu v stari upravi, ker je to na spodnjem delu proizvodnih prostorov, bo otvoritev tudi Čevljarskega muzeja. To pripravlja sicer turistično društvo, namreč v podjetju Soven smo dali turističnemu društvu za nekaj časa brezplačno najem tisto staro upravo, staro pač čist, še je čisto funkcionalna, vendar tam je ravno dovolj prostora in ravno ta družina Hodnik ima veliko tradicijo čevljarsko v Selnici in se je nam v podjetju zdelo prav, da se jim da možnost, da se nekje to razstavi in ravno ta muzej bo zdaj tudi seveda na novo odprt, mislim, da je ob 11. uri predvideno, tako da bodo obiskovalci tudi tam lahko nekaj novega videli. Vstop je prost, sva povedala, zanimivo pa tudi to, da bodo lahko naravno po steninu vsi tisti, ki bodo želeli, dobili s popustom. Ja, večkrat nas kdo vpraša, kdaj je pri nas razprodaja. Ne? Pri nas je v bistvu vedno imamo kotiček za tiste produkte, ki imajo malo napake, drugače je pa malo kruto, da dajemo mi naše produkte v razprodajo, glede na to, da le spadajo v... ali pa če bi temu rekli, da imajo malo višjo lastno ceno. A ne? In težko mi že naše proizvodne cene damo še kakšen poseben popust in ravno v tem trenutku pa smo vseeno, kljub temu, da bomo dali možnost prodaje tudi po 50-60% nižji ceni tiste produkte, ki imajo kakšno napakico, to so, gre za male napake, bomo še določene, predvsem poletne posteljnine ponudili z 30% popustom, to gre za odeje, nadložke in pa za vzglavnike. Tako da si bodo tudi tisti, ki malo težje pridejo do kakega takega izdelka lahko. Lahko bodo kupili tudi na obroke, namreč to možno že zdaj nekaj let prakticiramo, da če kdo od
naših kupcev to želi tudi omogočiti. Tako da se resnično prilagodite. Ja, ja. Drugače pa na tem mestu torej velja povabilo vsem, ki želijo, smo rekli v soboto 18. maja med 9. in pa 17. uro popoldne. Ja. Vabljeni, da vas obiščejo, zanimivo bo. Ja, dobrodošli. Jaz sem prepričana, da bo za vsakega se našlo kaj zanimivega. Če pa že zdaj ne boste mogli, potem pa v jeseni nas čaka še eno srečanje, to je tretji mednarodni festival Polstenja. Res je, da se v kraju morda malo manj ve o tem, ker je malo bolj specifična zadeva, a ne, to gre praktično za Polstenje na enem malo višjem nivoju, pridejo tudi vsaj 10 predstavnikov različnih držav iz Evrope in tudi se bolj taki specifični produkti delajo, zato morda nismo ne vem koliko govorili, čeprav je takrat tudi, so vse 3 dni je možnost, da domačini si pridejo to pogledati in se tudi priključijo kakršnikoli delavnici. Seveda, verjamem, da bo super uspelo, ampak pridite zdaj, ker bo še presenečenje, veliko presenečenje piše, ne tega zamoditi. Ja. Šalo na stran, gospa Marija, ja. Kaj pa vas čaka v prihodnosti? Kaj načrtujete? Kje ste začrtali ja. Tisto pot podjetja Solen? Dejstvo je, da je slovenska tekstilna industrija strašansko težki situaciji. Pravzaprav je tak celo gospodarstvo, vendar mi ves čas strmimo k temu, da delamo naravno in da tisto, kar naredimo, naredimo dobro. In da, če ga že polomimo, da obvezno stopimo v korak z našim kupcem in napako popravimo. Na področju volne se da še veliko narediti, vendar absolutno samo specifičnih produktov, klasičnih, iz morda samo preja, ampak samo mikanka, verjetno bo to veliko premalo za trende, ki zdaj v svetu so. To laži pa nas to, da je volna v svetovnem merilu izredno zaželen material, da se iz volne produkti vse bolj uporabljajo, da so telesu, okolju zelo prijazni. Morda nisva čez pogovor omenile, to je volna eden redkih produktov, ki ima tudi stoletno življenjsko dobo in po uporabi nikoli ni odpadek, ki bi obremenjeval okolje, ampak vedno na nek način še lahko koristi okolju ali človeku. Upamo, da bodo ljubitelji naravnih materialov še vedno naši kupci. Tega se nadejam tudi jaz. Lepa hvala, da ste danes prišli. Preden se posloviva, deva še enkrat povedati, torej dan odprtih vrat proizvodnega podjetja Soven v Selnici ob Dravi v soboto, 18. maja 2013 in seveda med 9. in 17. uro vas pričakujejo. Marsikaj se bo dogajalo, ne tega zamuditi, sploh tisti, ki vas volna in pa torej njene stvari zanimajo. Gospa Marija, lepa hvala, da ste prišli. Hvala vam. Srečno pot naprej, kaj naj rečem. Hvala. Smo z vami, držimo pesti, da dan odprtih vrat uspe in se še kdaj vidimo. Lepo, najlepša hvala. Lepa hvala tudi vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, da ste bili danes z nami, mi pa se vidimo prihodnji torek, pa lahko noč.